Filma in bleščečega glamurja, ki se pojavlja okoli njega, je v velikem zanimanju večine ljudi. Največ ljudi se želi poistovetiti z igralci, ki živijo življenje pravih kameleonov, saj se pojavljajo v različnih vlogah, daleč od vlog v realnem utripu. Igralce torej običajno poznamo po njihovih vlogah v filmih, manj pa po zasebnem življenju, po katerem pa brskajo številni mediji. Ti si prizadevajo razkriti javnosti, kar se da pikantne zgodbe in prigode iz njihovega življenja in v želji po senzacijah večkrat prestopijo vse meje dobrega okusa. Ljudje igralstvo povezujejo s slavo, uspehom in seveda bogatstvom. Filmska industrija pa ne temelji samo na bolj ali manj znanih ali popularnih igralcih. V ozadju so še številni drugi akterji, bolj ali manj pomembni. Med bolj pomembnimi, če že ne najbolj pomembnimi, so režiserji. Gre za ljudi, ki zgodbe s pomočjo igralcev in tehnike prelijajo na filmsko platno ali zaslone, da bi privabili kar se da največ gledalcev. Zanimanje za režiserje ni tako veliko kot za igralce, saj ne v tistem smislu, da bi ljudje zamenjali svoje vloge z njimi. Režisersko delo je cenjeno običajno samo po tem, koliko gledalcev in dobička prinese film investitorjem. Filmska industrija v svetu je usmerjena samo v pridobivanje dobička in zato so vsebine filmov temu tudi prilagojene. Zasledujejo predvsem psihologijo gledalcev, da se za njih posnamejo filmi, ki jih bodo privabili v kinodvorane ali pred zaslone. To pa je v rokah režiserjev. Slovenija ima kar nekaj dobrih režiserjev, ki sicer niso znani v svetovnem merilu, so pa znani v evropskem. Imamo tudi dobre filme, ki so pripravljeni predvsem za naše okuse, ne pa za svetovne. Problem je v tem, da je uspeh povezan z denarjem in ker je Slovenija mala država, potem tudi za filme v naši državi ni veliko denarja. Zato se snemajo filmi, ki ne zahtevajo velikih finančnih vložkov. V Sloveniji je sicer pot do režiserja znana in to prek Akademije za igralstvo. Manj znano pa je, da se za režiserja lahko odloči človek, ki samo v sebi čuti, da je ta poklic, to delo zanj življenjski izziv. In tako čuteči človek je danes tudi naš gost, Uroš Gracer. Zato je najbolje, da se predstavi kar sam. Sem Uroš Gracer, ravno kar mu star 20 let. Prihajam iz Novega mesta, režiram videospote, filme, reklame. S tem se ukvarjam že približno 2 leti ali več. Doslej sem posnel že 2 reklami, en celovečerni film, en kratek film. Šteto, ne vem, 8 videospotov. Tako da to me zelo, ta posel režije in montaže videospotov in vseh videoproduktov me interesira oziroma me zanima oziroma sem zaljubljen v to. In to rad počnem in to upam, da bom še dolgo počel. Končal sem gradbeno šolo. Obiskujem zdaj nič. Obiskujem MTV Adrio, pa obiskujem Trace TV in tam, kjer gledam videospote. V bistvu tako se neko nadgrajujem, pa še posebej YouTube portal. Tam so, to je v bistvu največja televizija na svetu, je vsekakor YouTube. Osebna izkaznica Uroša Gracarja nam je torej znana. Zanimalo nas je tudi, kako se je njegova režiserska pot začela. V bistvu to se je vse skupaj začelo, ko sem v bistvu posnel moj tale celovečerni film Razpotje. Potem sem, pač film je,
neka velika organizacija vseh stvari in film se snema in montira eno leto po pol. Zato film ne moreš lih še posebej pa low budget snemati vsako leto. Zato sem se odločil, da se bom vmes izpopolnjeval z videospoti. Ker v videospotih pa v bistvu prikažeš tudi nek način filmsko zgodbo, potem pa poslam še pač glasbenika. Ne? In še zato so mi toliko bolj v interesu snemanje videospotov, ker sem tudi zaljubljen v muziko, ker mi je všeč muzika in potem muziko in video združim in pridejo ven taki izdelki, kakršni so. Uroš Gracer je torej samorastnik na tem področju. V bistvu sem samorastnik. Največ se pa naučiš, ko ti nek projekt, nek videospot, ko misliš, da si ga naredil popolnega, vsi skritizirajo. In to da meni še večji zagon, da drugič naredim še boljšega. No in tako meni je kritiziral v bistvu vsak videospot Mitja Okorn, ker v bistvu vse, kar naredim, pošlo njemu. In mi on pove svoje mnenje. No tako je prišlo do zdaj do zadnjega videospota, ko se je malo umehčal in so prišla do neke skupne točke, da mi manjka samo še malo več na zgodbi. Tako da samorastnik, ja. Moraš biti izredno potrpežljiv, moraš imeti veliko energije, veliko organizacije, še posebej, ker vse bolj sem pedanten, v bistvu perfekcionist, ker hočem, da je ono, kar sem si zamislil popolno, kar mi pa še zaenkrat ne omogoča dosti zaradi tega, ker niso še veliki budžeti. Ne? Ko bodo veliki budžeti, si bo lahko to tisto zamislil, ki sem je prvotno imel za videospot spelil do konca. Tako da v bistvu moraš biti močno osebnost, no? Pa tudi spati ne smeš preveč. Ker ni časa. Nismo se mogli izogniti vprašanju, kako na njegovo režisersko pot gledajo šolani režiserji. Jaz sem v bistvu v stiku s tem šolanih režiserjev bil samo z Žigotom Vercom. To je režiser, ki je posnel film Trst je naš. V bistvu on me čist dobro sprejel. Po moje še vesel, da je v bistvu še en meščan, namreč Svoboda iz Novega mesta, kateri se ukvarja s tem in da ima voljo, da se s tem ukvarja. In me je tudi prejšnjič vzel na snemanje njegovega dokumentarnega filma. Tako da v bistvu bil sem v kontaktu samo za enim in ta me je dobro sprejel. Kolegi pozitivno gledajo vsi, v bistvu, ker ta pravi kolegi, ne ta pravi kolego, itak ne rabim. Tako da ta pravi kolegi pozitivno na to gledajo, me podpirajo, v bistvu, če dalje več ljudi me podpira, kar sem resnično hvaležen. Tako mediji, kot tudi moji osebni prijatelji, ravno tako me starši podpirajo, ker seveda, če me starši ne bi podpirali, ne bi imel nizga blagoslova in se ne bi mogel tako posvetiti k temu delu. Tako da, zaenkrat sem hvaležen, da me podpirajo tisti, ki me ne, me pač ne in to mi je. In če me ljudje kritizirajo, meni to všeč, ker bom drugič naredil boljši in vem, da je to dobro zame. Režiserjevo delo zahteva velik občutek za koordinacijo, za ljudi in organizacijo. Kakšen recept ima tu Uroš Gracer? Tako je, pri mojemu filmu sem poklical moje takratne prijatelje in so mi seveda pomagali. Imeli smo 40 dni, smo snemali dni. Tako da, kar se tiče takrat, sem pač imel res veliko potrpljenja, ker seveda se vemo, da ni dobil noben honorarjev in je težko potem vsako snemanje celo ekipo sklicati, ker že naprej vejo, da ne bodo imeli nič od tega, v bistvu sem meni pomagal. Zdaj, ko s tem pa video spote, se pa v bistvu drži meni in njih istih ljudi, na katere se lahko zanesem. Probavam pa pač, da bi če dalje bolj imel že na snemenih postavljeno opremo, da ne bi bila več to moja skrb, da se bi lahko sem posvetil režiji. Ne? Ampak vem, da to bo prišlo s časoma, ker nič čez noč. Ne? Zanimalo nas je, katere slovenske igralce bo Uroš izbral za svoj novi film, če bi imel povsem proste roke. Moj nabor bi bil Jonas Žnidaršič, Jure Godler, potem
potem bi še mogoče Bojan Emeršič pa Branko Djurić, evo. To če bi jaz moj slovenski nabor nekih elitnih igralcev, ki lahko, ki jamčim, da bi lahko svojo mimiko spremenili v ne vem kje reliko. Kaj bi pa snemal? Komična drama, evo. Komična drama. Slovenci nismo za komedije, v bistvu če, nismo za komedije, če je to slovenska produkcija, ker vse te šale, ali ko bi rekel fore, so prodane, Slovenci rabijo nekaj novega, zato se veliko bolj smijimo, ne vem, bosanskemu filmu, ki ga igra Slovenc, ker ima tiste naglase, recimo tukaj mislim Kajmak in Marmelada od Džurota, da bi po slovenski, recimo tale, gremo mi po svoje, je mladinska komedija. Na, in jaz sem jo pač gledal, to ni komedija, ki si bi lahko skozi smejal, v bistvu. Ampak to je pač komedija, ne vem, izrabljenega besedišča, nič posebnega. Ne. Tako da, recimo zdaj je Okornova komedija, čim je v bistvu druga produkcija, druge fore, drugi igralci, čeprav slovenski režiser je pride čisto do drugega izraza in jaz sem se temu filmu pošteno nasmejal. Želja vsakega režiserja je svetovna slava in režiranje filmov se svetovno znanimi igralci. Kakšna želja je Uroševa? Svetovno merilo je toliko igralcev, da v bistvu men osebno so všeč staromodniki, starokopitneži, ne. To so, ne vem, Bruce Willis, Mel Gibson, ne vem, pač iz glave, ne vem, kjer ga bi dobil, mislim, kjer mi je najbolj všeč, ampak, ko bom imel enkrat denar, da bom lahko izberal svetovno merilo, mislim, igralce svetovnega merila, mislim, da mi ne bo problema poiskati dobrih igralcev. Uroš nam je razkril, da bi v Hollywoodu rad snemal grozljivko. Grozljivka je v bistvu vsaka grozljivka drugačna in lahko narediš dober film ali pa slab film. Ne? V bistvu se to je pri vseh žanrih, ampak recimo jaz bi osebno šel delati grozljivko, ker vem, da bi z mojimi psihičnimi liki v bistvu naredil en dober film. Ne? Se to imam pa že zamisel za par filmov, sem vem, da jih v Sloveniji nikoli ne bom posnel. Drugače pa film v Ameriki, v Hollywoodu, v bistvu vsak film vemo, da ima nad 50 milijonov budžeta ali pa nad 30 milijonov budžeta in da večina filma se, večinoma teh produkcijskih hiš se denar povrne. Recimo James Cameron je naredil iz 200 milijonov 2 milijardi z Avatarjem, ne. Tako da, pa je recimo fantazijski film. Tako da ni odvisno zdaj ravno kjer žanr greš delati, ampak kakaj je zgodba, ker zgodba je tista, ki gledalce prepriča, zgodba je tista, v katerih ljudje, ki so šli v kino, potem drugim govorijo, da je dober film in posledično grejo drugi ljudje potem gledati ta film. In tako se v bistvu spet neka veriga teh gledalcev nabere in polno je kino dvorane. Če smo na začetku omenili, da imajo ljudje za svoje vzornike igralce, pa ima Uroš Gracer svoje vzornike med režiserji. Moj vzornik je, to vedno povem, je definitivno Mitja Korn, ker jaz vem, kaj on naredil v življenju. Potem, če gremo še malo na širše, je režiser James Cameron, zaradi tega, ker vedno v bistvu kjerkoli film se lot, produkcijske hiše vejo, da bodo imele saj trikrat povrjen denar. In zaradi tega marketinga in tega mi je on najbolj všeč. Potem recimo dobre filme ima tudi Hitchcock, potem Tarantino, to so taki z globokimi vsebinami filmi, tako da pa zgodbe imajo dobre, ne. To mi je všeč in upam, da bom tudi zdaj imel dobre zgodbe, ker film narediš sem dober, samo z dobro zgodbo. Tako da, to se recimo zdaj na hitro, no. V bistvu poznam dobre filme,
pa se zdaj ne spomnim režiserja. V Sloveniji je veliko stvari v filmu posiljenih. Zaradi tega, kar mora biti. Recimo, vsakmu filmu bomo videli najmanj trikrat, kako si neka oseba cigaret prežge. Videli bomo, kako v daljino zre, ali zre iz daljine kamera v njega, pa je 5 minut tišine, ker pač to mora biti v filmu. Videli bomo, kako se ene, dva poljubljata na posli, pa ni važno, kako, ampak sem važno, da je noter. To so pač take neke posiljene vsebine, ki se režiser ne potrudi, da bi v bistvu s to vsebino pokazal nekaj več, ampak da to vsebino v film sem zaradi tega, ker pač mora, ker je to vsakmu filmu slovenskemu. In vsak dober slovenski film pa je, ko tega ni noter, ne. In tega v bistvu, če dali manj, v bistvu nikoli ni bilo tega veliko filmov, ker tudi slovenska produkcija nima veliko filmov. Je veliko filmov in režiserjev, recimo, če poudarim Klemna Dvornika, ki ima zelo dobre filme, v bistvu tale ta zadnji njegov zelo dober film, pa ga ni v kinu. Ampak so ga naredili sem za televizijsko produkcijo, ne. Tako da me zanima recimo, kak bo zdaj ta film, ki bo po vseh kinotomografijih od Nejca Gazvoda Izlet. Tako da mogoče bo tam ljubezenska zgodba malo drugače prikazana. V filmskem svetu se obračajo velike vsote denarja. Je to tudi v njegovem primeru? Zaenkrat zaslužkov jaz osebno iz teh video spotov nimam, bolj imam zaslužke od kakšnih komercialnih reklam. Ampak počasi, no, lahko rečem, da se tudi od video spotov da spreživeti tako za sprot, ampak zaenkrat pač nekih velikih zaslužkov tega vsaj v Sloveniji ni. So video spoti višjega ranga, tu so, ne vem, video spoti do 5000 evrov, ne, ampak če sem povem, da recimo na Balkanu se delajo video spoti od 10 do 20 tisoč evrov, v bistvu teh 5000 evrov ni tukaj v Sloveniji nič, ne. Za film v bistvu je pa tako, da film so pa, recimo zdaj Mitja Okorn posnel na Poljskem šesti najbolj gledan film vseh časov z istim denarjem, kot ga da Slovenija za film, to je, ne vem, 1,5 milijona evrov, 2 milijona evra. In samo do, recimo, Goran Vojnović je imel s Pirano filmom 7000 ogledov, Mitja Okorn imel pa 2,2 milijona, ne. To so malo razlike in na žalost v Sloveniji dajo denar samo preko političnih vez in raznih vez, ki jih imajo te režiserji, kateri eni nisti dobivajo denar. Za nizkocenovni film prideš do denarja v bistvu samo tako, da če ga delaš v lastni produkciji, da pošljaš prošnje sponzorjem in jih probaš prepričati, da bo to dober projekt, da bodo tudi oni imeli koristi od tega. Na koncu filma pač logotip na majicah, karkoli pač promocija, ne. Tako da samo sponzori in dobri ljudje so za nizko cenovne filme. Najdražje v filmu so vedno igralci, ne. Če imaš pač ti dobre igralce, bodo tudi do znarja zahtevali. To je lahko tudi ena tretjina vsega budžeta. Potem je tukaj oprema, najem opreme, ekipa in tako naprej. Potem pa, če si režiser še kakšne take lokacije zamisli, kot je kakšno umetnostne ženje ali pa da se gre snemati nekam v tujino, v kakšno poščavo ali pa kamorkoli, pa tukaj so še dodatni stroški potem, ne. Tako da režiser sam ne zasluži dosti od teh filmov. Ne vem, tukaj, kakor sem jaz informiran, recimo za Gremo mi po svoje, dobil recimo 25 tisoč evrov, ampak je delal na tem eno leto pa pol, tako da, če lahko s tem preživiš, moraš biti kar skromen človek. No. Če boste želeli Uroša Gracerja naročiti, da za vas režira film ali video spot, boste morali ubrati naslednjo pot. Pot je taka, da
v bistvu, kakor se že rekel, da se sam prodaješ, ne, sam prodaješ svoje izdelke, sam prodaješ svoje ime. Moje zahteve so v bistvu, najprej boste povedali recimo mi vaše želje, ki hočete, pač, da so v tej reklami, potem jaz moje zamisel povem, če gre v nekmu produktu, je dobro narediti tudi neko zanimivo zgodbo, da je to gledano, ne, v bistvu. Dobro je spet, če posnameš dober video spot, ker to je merilo ena, da bi sploh v bistvu bil ta video spot gledan, ne. Moramo pa tudi vedeti, da recimo, če še ni glasba tako dobra, da recimo z video spotom lahko ti v bistvu narediš to glasbo, v bistvu to musko, toliko bolj dobro in toliko bolj gledano in poslušano, ne. In potem spet, če želi ena glasbenica uspet, je treba ta videospot dobro reklamirati. Vemo, da je televizija čim manj, ki bi predvajala videospot, zato je največja televizija, kot sem že rekel, YouTube portal. In ko ga drži na ta videospot na YouTube portal, je potem dobro, da narediš dober PR za to glasbenico, da mediji v Sloveniji prilepijo to povezavo in potem se v bistvu tako naredi neka spet mreža. In tako je edini v bistvu način, da bi ena neuveljavljena postala uveljavljena, ne. Seveda pa je spet tukaj, koliko medijev bo objavilo glasbenico, ki še ni znana, ne. Ni čez noč. To hoče povedati, da nič se ne zgodi čez noč in tudi pri meni se ni in tudi se še nekaj stvari ne bo. Če je zakompliciran video spot, da je veliko lokacij, vedno so problem lokacije zaradi tega, ker moramo opremo postaviti, pospraviti, ne, in potem pa še ta prevoz. In če je na eni lokaciji, se posname v enem dnevu, če pa na večjih lokacijah, pa se pa vedno zavleče v 2 dni. Kar se tiče pa postprodukcije, je pa pač odvisno, kako delaš, ne, ali delaš cel dan, da bi čim prej končal, ali res se zatopiš in si vmes tudi vzameš po 2 dni pauze, da malo premisliš. Tako da, ne vem, odvisno, ne, od 3 dni do tudi 3 tednov lahko, ne. Kakšne cilje si je Uroš Gracer zapisal v svoj življenjski scenarij? Moji cilji so tako, da bi posnel čim več, da bi zdaj snemal čim več videospotov, da bi začel delati z malo večjimi budžeti, to pomeni tudi večjo ekipo, to pomeni tudi večjimi imeni, da bi tudi recimo začel kaj za tujino delati, ker sem tako vem, da bom pač uspel tisto, kar sem si zamislil. Pa se bom pa seveda nazaj vrnil k filmu, ne. Ampak do tam je še dolga pot, ker naslednji film, ki ga mislim narediti, je film, da bo dober film, da bo film, ki bo imel zgodbo, da bo film, ki bo imel neko osnovo, da bo gledljiv film. Učiš takrat, ko misliš, da si naredil... Vse zgodi, ne? Si neč kot ga, si zato malo tukaj. Aha, okej, okej. Ni fajn. Se vračujem. Tam je eno žmigam. Nažalost. Ne, spominjam se, ne. Hvala tudi vam, da ste me sprejeli, da sem lahko bil vaš gost. Hvala. Pozdravljeni, sem Miloš, tekmovalec rolerskega kluba Ljubljana in po napornih treningih uporabljam fantastično napravo za stimulativno masažo pri roljenju najbolj obremenjenih mišičnih skupin, kot so hrbtne mišice v križu ter kolenske in stegenske mišice. Sport
Fitness je odlična naprava, ki mi poleg masaže po napornih treningih omogoča tudi treniranje mišic kjerkoli, kadar zaradi službe in ostalih obveznosti ne morem na treninge. Sportens je tako učinkovit, da imam lahko po mišično-stimulativnih programih utrujene mišice še naslednji dan.